Cena električne energije je tržno blago. Elektriko kupujemo tako kot ostale surovine na borzah električne energije, kar pomeni, da direktnega vpliva na ceno nimamo, razen glede na višino odjema in s storitvami prilagajanja odjema, ki so sistemska storitev, katero prodajamo preko NGN-a, en del tudi direktno ELES-a. Se pravi, posredno se s temi storitvami, tudi preko hranilnika, nekoliko znižujemo cena električne energije.